Dobrodošli v junijski epizodi Vesele žlice. Tokrat bova s Filipom nekaj sladkega. S Filipom. Pripravila nekaj sladkega in sicer čupavce, oziroma imenujem tudi kokosove, kokosove kocke. Ja. Si že daj jedel? Ne. In predvsem jaz ne maram kokosa in danes bomo Nastja probala navdušiti nad kokosom. Kaj en predlog imam. Ja. Mi naredimo biskvit, ja, oblijeva ga s čokolado in potem v tej fazi, jaz jih par pustim, ostale pa s kokosom. Odlično, Nastja, potem se bo videl čez 20 minut, ti tole prebral pa... Haha, vse veš, kaj pojem vesele žlice. Da jaz tebe učim kuhat, ne? Aha, ja. Zato predlagam, da se ti postaviš na to stran, kjer sem... A pa ne, se bo tu, ki bom... Ja. Kaj sem hodila reči? Ta recept je v osnovi zelo enostaven. Jaz si delala te čupavce zdaj prvič par... Par dni nazaj, počakaj, da jaz so vsi recepti v vesele žlice enostavni, ampak... Zato, kaj jih Filip dela. Ampak ne, ampak kaj se jaz zraveno ključem, ne zgledajo več toliko enostavni. In tudi dolgo traja. Traja. Ne, res je enostavni recept, jaz jih prej se nikoli smotla, ker sem mislila, da je zahtevno, ko sem videla, ok, nek biskvit, pa čokolada, pa kokos, pa ne. Ampak v resnici, easy peasy, dajmo pokazati, a ne? Še pred tem pa. Kaj, jaz plešem dan se pojem. Plešeš. Ne, ovo na špica je. Ok, sestavine imate spodaj nekje pod tem YouTube posnetkom. Na ta kanal mi grede vmes, ka mi dva tlele zdaj pripravljava stvari, se lahko subscribe-ate, zdaj pa gremo kuhat. Torej, ajde, to, Filip. Imamo tle pekač. Filip je moje ime. To me snimam, zdaj ne pobolite. Poročena si že dve leti z mano, skoraj. Se šla drugič na robe rekla tvoje ime. To je res. Zdaj 2-2 jeste. 2-0 je, jaz te nikoli nisem rekel, da je drugega kot nas. Kaj pa sem ti rekel? Ne bom zdaj povedala, ampak je bilo že na začetku. 2-2 je zdaj. Ajde, zdaj gremo naprej. Ni res. Ni za mere, ni za mere. Dej to tja, Maja. Kaj? A ja, ne. Ja, dej, ok, gremo. 4 jajca. Ja. Kaj znaš dobro razbijati? So to jajce, tako pa prosim, že razbij 4 jajca. A pa bi rada ločila rumenjak, ko beljak. Vse ide, ne znam tega, ampak ja. Ločimo. Vidiš, smo čisto zgledeni. Ja, idemo, to je enostavno recept. Gremo, 4 jajca. 4 jajca razbijemo in jih penasto umešamo. In potem bomo dali ostale sestavine. Jaz bom ta čas povedala, Filip ti pa kar v akcijo. Potrebujemo 100 ml sončničnega olja, 200 ml mleka, pirino moko belo. Jaz bom namesila tkorja, bom dala naravno sladilo eritritol. Malo bourbonske vanilje, oziroma paste, lahko date tudi vanilji sladkor, če imate paste, pa en pecilni prašek. To je to sestavine, ki jih potrebujemo. A paste v smislu testenin? Ne. Pasta, rigatoni. Vanilijeva pasta. Ker v kuhni se za pasta se rečejo testenine, ne? Ja, bravo, Filip, sam neki pa znaš. Povem, ne? Ja, ok. In to le damo sem. Damo sem in damo pena stomešo. Zdaj bo malo ropotalo, ni za to. Evo takole, vmes si pripravimo ostale sestavine, jaz sem si že tukaj mleko pa olček dala prave količine, 100 ml olja, 200 ml mleka, moke pa sladkorja, oziroma mi bomo dali eritritol, je vsakega po 250 gramov, pecilni prašek je en cel, pa se date eno žličko, to je sestavin. Jaz bi sam povedal, da to, a to je 250 gramov? Ne, aha, no. Še ni stehtano. Tako, ja. Da no, tam je napačne predstave, kaj je 250 gram. Zdaj pa bomo še namestili pekač. Pečico smo že vklopili na 180 stopin, da se vmes se greje, ko mi naredimo biskvit. Jaz sem že dalje pekač, samo olje se že prelila, tu še sem malo razmazala. Pa je, da res dobro namestite pekač, zaradi tega, da se pecivo ne prime, oziroma da bo biskvit palo v stoku, da ga bomo potem narezali na kocke, ki bomo po... Kde je povaljali? Ja, potopili v čokolado in potem še kokos. Poleg teh sestavin za biskvit zraven potrebujete še temno čokolado, pa potrebujete še eno žličko masla, pa kokos za potukat, pa mleko, v katero bomo potopili čokolado. Kaj pa zdaj jaz povem, ali pa naredimo? Ja, ti pa boš lahko zdaj tehto stvari, Učimo se tehtanje, v redu? Ja, učimo se tudi tot možda, 250 gramov šlo. Ne, vam pa moram povedati, da sem zanč naredil, ko smo se selili, torej v nove tele prostore, hišo, no, mislim, hišo, v kateri so prostori, in tudi ta bročitovite kuhinje, smo, mi je Nastja zapakirala tehtnico en dan, preden smo šli.
in sem mogel narediti palačinke za tri osebe, za mene, mojega očeta in mojega brata, brez tehnice. In sem ene pol ure skup... Uspelje na koncu. Uspelje na koncu. In mislim, da mi do tehnice sploh ne rabba danes. Ne. Se mi zdi zelo dober izziv. Zdaj bova tole dala, ki tako nam počaka, da se tole zmeša. Ja. Stehtamo tole, 280 gramov, okej. Okay. Zdaj pa ne tukaj, tole pa so 250 gramov sladkorja, da vidim, koliko boš zadev. 250 gramov. Koliko je nadmorska višina tle, da dam še to vreč? Ha. Mislim, je zaradi gravitacije. 250 gramov. Ja, ajde, da vidimo. Ali bomo uspelo? Absolutno premalo. Ali bo je to baš zadnje poskus, ali bi se še kaj dali? Ne me zdaj tukaj sidrati. Jaz bi rekel, da je to... 250. 220 je to, da. To je 90 gramov. 90 gramov. Skoraj ste uspeli, 660. Ampak, a veste zakaj? Ker itak ni fajn, da so stvari preveč pocukrane, a ne? Ampak se je to sladilo, nima kalorij, lahko ga damo veliko. Vem, Nastja, ampak, a veš, ne? Še malo. Še malo. 530 mora biti, še 23 gramov. No, to bo se dekar samo. Odlično mi je šlo, hvala vsem, ki me ste pohvalili v komentar. Zdaj bomo počasi, ko se jajčka že skoči spelja sto umešala, počasi dodamo sladkor. Da se še sladkor pač stopi, oziroma da se pravi zdaj za meni krikol. Ja. Pač lahko date tudi navadni sladkor, ali pa kokosov sladkor. Če pač date kokosov sladkor, ne bo tako dober, ker ne bo biskvit teven, pa ne bo takega lepega kontrasta med čokolado in biskvitom. Tudi je pa nekaj nekaj bolj svetlo sladilo. Saj, zakaj pa ti govoriš te stvari, ki bi jih mogel jaz povedati? Ker to, jaz, ki sem to delal... Ti si prepočasni. Aha, okej. Zdaj pa še stehti 250 gramov moke. No. Počakamo, da se sladko stopi. Deli. Koliko kilogramov moke? 250 gramov moke, Filip. Ja, dajmo. Dajmo. Potem pa kar, ko se miksa, počasni dodajamo še ostale sestavine. Jaz bom dodala še oljče, dodala bom še mleko. Potem pa, prosim Filip, ko boš na tehto, sam še jutro zmeši pecilni prašek. Pecilni prašek je fajn, da zmešate kar z... Znate, to bo šlo preveč. Ne bo šlo preveč. To bo šlo čez. Ne bo šlo, no. Evo, imaš, vrede. Jaz bi drugače samo povedal, eno tako zanimivo stvar. Ne, nisi še počal. Pecilni prašek lepo zmeši, da boš različko premešil. Ne, noter ne premešam. Ja, noter ga stresno, pa sam premeši fajn. Evo, takole. Jaz bom pa še ostale sestavine dodala mleko. Jaz drugač danes nimam predpasnika, ker pač nisem vedel, da mogel delati. Ker ponovati sem toliko nekoristen, da me Nastja izključ iz vseh aktivnosti. Potem dodamo oljček. Danes se bo odločila, da bo... No, ne vem, bo imena zanimivost. Recimo prej ste videli nek tak klasičen primer. Pasto. Primer tega, kako se je moja žena... kako bi temu rekel? Me kritizirala. Je rekla, Filip, ti si počasen, ne? In jaz, ali je to res ali ne, ocenite sami, ampak jaz bi tukaj res izpostavil, da je ona se prostovoljno odločila za poroko in da vse tiste, ki kritizirate svoje može, se lahko pa samo, a ne? Veš, kaj same sebe. Same sebe, a ne? Ker jaz se nisem šel nobenih trikov, nobenih stvari, lep sem že cel cajt, ampak to ne more biti zdaj izgovor, jaz brala sem ga zato, kaj je lep, ne. Čeprav je kar velik faktor, ne. Skor sem razbila tole. Ne, ti si lep, vse vedno. Ja, fajn, ampak v kuhni pa nisem dober. Ja, nisi še, jaz vedno rečem, nikoli se še, a veš, rečem. Ona, ti imaš upanje, razumem. Jaz imam že 3 leta, odkrat ste imala to veselo žlico, no, še vedno upanje, ja. Da, ti bo še enkrat znam kukaj, ampak, ja. Mislim, da mi gre dober, ja. Ker znaš že par stvari. Ja. Znaš palačinke s pečki, prej nikoli si znal. In to brez tehnice. Brez tehnice, naprimer, kaj je res dosežek za tebe. Znaš ne reči 80 s krompirjem, ja. To tož dve di jajčka. Kaj ti zdaj delaš? Rekaj si, da je to hiter recept. Ja, če pa moraš mi govoriti. Ja, dejmo. Vglavnem, zdaj sem še dodala moko s pecilnim praškom in to je to. Konc. Okay. In kaj bomo zdaj? Zdaj bomo pa to dali jutri v mešalnik. No, daj ti to pokaž, jer jim pa samo tjale v režijo nekaj preveriti, zato ker me sam zanima, če zadnji spet, če ti večino časa govoriš, kaj imamo zadnji ratinge, sam to da pol v drugi polovici. Ti kar povej kamere zdaj, kaj si nisem napovedala, kar povej. Malo me skrbi, kam greš. Ja, okej, okay, potem pa, ko tole zmešano, pa vlijemo na meščen pekač,
In dejansko damo samo v pečico, pečemo tam 30 do 40 minut, ful odvisno, kako pečico imate. In da, ko, pečeno je takrat, ko v bistvu malo odstopi vse skupaj od roba. Evo, ulijemo v pekač. Fajem spremljati, jaz si dam ponavadi 30 minut tam, pa vidim, če je po 30 minutah že pečeno, če ne pa pustim še par minut. Kaj spet je na 63? Kaj na 63? 63% govori sem java, gledaj. Pa deno. 63, tako da zdaj bova, ne nek, vse, ker večer ljudi gleda to, da je zarad mene, ne, in moramo zadovoljiti, ne. Mislim, to isto, kada, a ne, Jonas vodil milionarja, pa Jonas se sploh ne bo v kadru. Mislim, v čem je fora. Dej, Evo, ja, kaj tole gre zdaj v pečico, što ja. Smo Kjero? A, to bo Samo eno, mama, ja. Kako pa se odpre? Ne, ste se kjeca. Odpremo. In damo notri. In damo notri. In pečemo. Ne, drugač. 30 do 40 minut. Ok. In... Zapremo. In se vidimo. Mi smo nazaj. Pecivo, biskvit pečen, ohlajen. In zdaj gremo v tist najboljši del. Rezanje, oblivanje, čokolado in kokosom. Filip, hiter, hitro moramo biti. Tole, odpri, zakaj sem rekla, odpri čokolado. Mija se mi seča. Ne, ja viš, imamo še tam tu, malo pa... A, mi tajo. Smo nazaj, v redu. Ja, ja, dej, deli. Ja, ja. Ja, odpri čokolado ja. In nalupimo 200 gramov čokolade v 2 deci mleka. Pa eno žličko masla sem dala, torej 2 deci mleka, eno žličko masla, pa 200 gramov krme čokolade. Jaz bom uporabila krmalincino, temno za stevijo, slajeno. Ja, celo, hitro noter. Sem. Noter. A? Fokus, Filip, spremljaj, kaj jaz počnem. Evo, pa še pol tele. Ena je 80 gramska, tako da... Ja, ampak nas je, če v kuhni ponavlja za drugimi, ne možeš do nobene inovacije prijeti. Jaz bi, a veš, reč nekaj po svoje naredil. Ja, vem, da bi, sam ne boš. Ne bom? Ne. Aha. Evo, 200 gramov čokolade, damo na en tak malo manjši ogenj. In počakamo, mešamo, ti boš mešal, da se lepo stopi. Jaz bom pa ta čas narezala biskvit. Ti biskvit je tak, meni boljš, če ga narežem na malo manjše koške, kocke, zaradi tega, ker so potem bolj sočne, ker so manjše oblite čokolado, pa čisto večje, ne zna biti potem malo bolj suhe. Teda, manjše kocke, boljš bo. Evo, takole. Zdaj sem tole, da Potem pa potrebujemo dva krožnika globoka, v enega bomo dali to stopljeno čokolado, v drugega bomo pa dali nastrgan kokos, oziroma kokosovo moko. Bomo pokazali, to je tisto, kako so take kokosove muščinice, evo. Takole, se damo en globok krožnik. O, riš. Ni riš, nastrgan kokos. Aha. Evo, takole, v drugo bomo pa dala čokolado, pa pa zmela, ti boš še čokolado pomako si rekel, jaz sem pa v kokos. Nastja, jaz te še zadnje 3 minute sploh ne poslušam, tako da ne vem, kaj si zdaj rekla. Ali ti sploh Odlično vprašanje. Kaj si rekla? Zdaj pa meši. S čem pa? S tem? Ja. V urinim kazalcu ali... Po želji. To pa lahko prosto izbiraš. Lahko prosim se distanciraš. S tem jaz sem pa zelo narezala biskvit. Takole, na manjše koške. Ona se je lotila te zadeve prečno. Medtem, ko recimo Marsi, kateri kuhar, s katerim sem se pogovarjal, se te zadeve loti vzdolžno. Ne bom se pozdolžno še. Sem se nekaj gledala, to bodo preveč, na 5. Ja, jaz bi dal na 5, zato ker je neka priboročena mera 4 cm. Ne, če si prebrala kakšno knjigo o kuhanju. Recimo kuhanje za... Telebane. Ja, Cooking for Dummies. To so knjige, ki jih jaz berem. Cooking for Dummies. Pa nič ne pomaga, to mi skrbi. Se ja, ker če pač dami kup knjigo, ostane dami. Dami jo nič ne pomaga, ne? To pač tako je. Knjiga ne. Ne, kot knjiga ne. Razen če kup mojo knjigo. Moja knjiga je pa vsem cool, ne? To je tiste pa druga. Če delaš reklame v moji vdaji za tvoje stvari. Za mojo knjigo. Ja. Kup, če dal knjigo? Ve sa hotel sem. Ja, vem, kaj si hotel. Ja, no, vem, kaj si hotel. Haha, uspešno. Evo. Kock bo ogromno. Na 5 linij sem razrezala, pa v vsaki liniji je, čakaj vam bom preštela, da bo to je lepo. Jaz drugač tukaj mešam in zadeva je postala... Wow, zelo dobro ti gre! Ja, zadeva je postala že čokoladna. Na premalo ognja. Na premalo ognja smo bili. Ampak vidi za to. In Nastja je tole narezala. Drugač pa, če hočete, da so vse lepe kocke, lahko tele robove obrežete,
in vam bo ostalo malo biskvita in iz tega biskvita pa čokolada, ki vam bo ostala, popus, ki vam bo ostala, lahko naredite take kroglice, lahko naredite kakšno kapljico ruma še zraven, pa naredite kroglice. E, veš ka? Deva še malo ruma noter. Ruma? Ja. Ja, deva še malo ruma. Jaz sem pričala, če dejo, prosim, če veš v kamero. Ja. Nastja gre zdaj v skrivno omaro, kjer ima ona spravljen rum. Ne, res, če ste gledali... Tore, če kladate nekako žlico ruma, pa bo to malo še boljši. Ne, res, če ste gledali, kdaj pirate s Karibov, ki je ono stol tam sam na otoku. Veste, o čem govorim, ne? Sam pa. Mosi, jaz moram biti bolj centralno. Bi ti šla tja, kako bi zdaj to naredila? Ja, pet bolj ti tja. Jaz ne grem tja in ne v bistvu tako mešam. Ja, meši. Jaz bom pa tole lepo, vse lepo obrezala. Da bom porešte kuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 50 ti bomo naredila. A ti si slišala ono pesem od Saše Matiča, Mešaj mala? Ne. Ne, ne poslušam. Ne poslušam. Ne poslušam. Ne, drugače tako zanimiva. Tako zelo nelogično. Jaz sem drugače odraščal v Vodicah, na strogem Gorenjskem. Nastja je odraščala sredi Velenja. In jaz vem, zapesem od Saša Matiča, Nastja ne. Mislim, to je... Ne vem, kako naj to bo jasno, ampak jaz bi temu rekel splošna razgledanost, ne? Oziroma... Ne bi to rekla, ne. Kocke so narezane, a to je mama čisto topljeno. Tale biskvit, ko bo vmes ostal, ko sem robove porezala, ja. To so same kocke, bom jaz dala v eno posodico, da bo naredila pa še kroglice. Bum, bum, okej, okay, dobro. Da eno posodico najdeva. A sem že končala, lahko zaključila, lahko probala. Ne, Nastja zdaj nekaj išče, jaz pa tukaj, čakam Nastjo. Zdaj bi zdaj vse skupaj, da bomo pol iz tega kroglica naredila. Ampak Nastja, kakšna je zdaj moja vloga točno? Zdaj zgledam, če je vse stopljeno, je. Ok, tvoja naslednja naloga je, da tole vliješ tukaj noter. Ja. In potem boš ti pomakla noter v čokolado, jaz sem pa v... Ampak nisi rekla sem, zakaj smo te krožni tja dala? Zdaj, ko bomo šli, dlej, od tukaj, bo šlo ob stepu pa k meni. A, bo se bo naredila vlakac? Ja, vlakac. Ok, odlično, torej Nastja je to vlila, kljub temu, da reka, da ne, jaz to vlijem, hvala, draga, kaj mi pomagaš v kuhini. Jaz sicer to recept, da se jaz nič ne naučim, ampak tako nič ne znam. Ja. A, torej, zdaj tvoja naloga je? Ja, moja naloga je. Da te lepo pomočiš. Ja. A ja kar vržem recimo, tako kaj daš kruh v golaž. Ja? Takle. In pol boš meni podal. Ampak pa imel umazane roke. Ja. Boš pač imel. In belo majico brez predprasnika sem si izbral za to. Za to dajo, ja, zanimivo. Ampak ne bi te mogoče dala bliži, da se tle ne bo šla noter v... V tole, ja... No, dej pet sem, no, dej malo sem, no, sem malo... Se tu bo šlo še hujško, bom noter stresala. Aha, bo šlo še hujško. Ja, vidiš, že nekaj padlo. Ja, že nekaj padlo. Sem že nasral. Sem te že nasral. Jo. Klasičen, Filip. Takole, prva kocka gotova. Treba jih nekaj narediti, bova pa testirala. Filip skrbi, da ne bo rabo čistiti naše nape. Mislim, ja, mislim, kaj bi delala? Da začneš. No, to je bil poizkus specialnega efekta. Ja, prav je, da sem te udaril, ker prsta ne nosaš na njega. Pa sem ga pa zavila dan zjutri gor, ker sem je modila, se veš, imaš otroka, pa to pa je poizkus. Aha, si prepričana. Ne, drugačega. Ne, v bistvu ga res nisem nosila, ker mi ni bil prav. Ko sem bila noseča, ko sem imela pač malo bolj debele prste, zdaj mi je spet prav, ampak danes sem ga slučajno pozabila. Res slučajno. Prisežem. Dobro, tole se je vmes naredil. Kot ste videli, smo pomagali. Ja, pozabila smo za eno pustiti za tebe brez kokosa. Vem, ker... Zdaj, mogo pa s kokosom probati. Vem, ker ne mislite na me. Več tako je. Več, ne, sam na svojo rit gledaš. Greva probati, pa oceniti, ne? Čeprav ta na svojo rit misliš tebe, dobro. Ok, treba. Sam si eno. A bomo eno skupi. Kaj moraš slikati, pa bomo jih ti več pustiti. Probe, ja. Ker bomo to sredinsko zajem. Ja, mislim... Se... Jaz sem pol ti pol. Jaz mislim, ko sem dala žlico ruma noter, naredila piko na itemu receptu. Ker je popoln, ki ima okus pa okolo. Toliko o tem. Sicer v veselji žlici kuhamo zdrave stvari. Danes smo malo pivotirali. To je zdravo. No vse, je kar v redu. Lepo, da naj jo spremljate. No, ko bi dal pa oceno. Zdaj si predstavlja, da ni kokosa gora, ne? Ko bi dal oceno. No, je zelo dobro. 9 pa pol 10. Wow, taka cena še pa nisem dobila. Nisi dobila. To je to, kar sem jaz delal, pa se hočem pohvaliti. Aja, okej. Okay. Ja. Ne, res je dober recept, ki ga radite tukaj v spodi, pod videom, količine, vse stvari.
dajte ga sprobati, povedati, da mi je uspelo. Pa dajte nam v komentarje, če imate tudi vi kakšno sladico, ki jo radi delate, pa ki bi jo radi, da jo mogoče ali mi dva narediva, ali da vam jaz iz svojega repertoarja pokažem, kaj še znam, ne, mogoče. Veš, kaj sem jaz razmišljala? V ježekih. V ježekih? Ja, v ježekih delala, pa mogoče imaš še nekak recept fajn za ježeke, če ga svoji napiše, da prvo malo stestirava s rovama, pa da bi jo mogoče v enih naslednjih veselih žlicah ježke. Ja, če vam hočete, da vam še jaz kaj svojega pokažem, testenine s pestom, toast, salamo, sirom, lososa, jajčka smo že snimala. Običajne, v bistvu sem že vse posnila, kar znam. Znači, lepo se mejte. Če mislim, da bo to že skoraj 40, da je. Ja, ma dobar je. Dobar je. Šmar bomo na Abrahamu. Ja, lepo se mejte. Veselo žlicajte, žlicajte. Žlicajte. Pa smo na vezi, čau. Čau.